Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o strahu pred prodajo in kako se ga znebiti. Tukaj imam za vas en nasvet, ki je v bistvu povezan z katerimkoli strahom, ki bazira na strahu pred zavrnitvijo. To je lahko pristop do punc, lahko je prodaja, karkoli se v bistvu povezano s tem, da se vi bojite, ker ne veste, kakšen bo izid tega, ne? In sklepate, da bo slab izid in zato se raje tega ne lotite. Ne? In to je po mojem najpogostejši vzrok straha pred prodajo, ne? Ker se zavedate, da ste mogoče trudno slabi v tem, da je velika verjetnost, da boste neuspešni in vas ta neuspeh potem boli. In najbolj, kako se izognem temu neuspehu, je, da se sploh ne date v tako situacijo. Samo to ni res. Jaz sem pri sebi odkril, da mi najbolj pomaga v takih situacijah, da se poskušam fokusirati na druge stvari, da se poskušam motivirati na drug način, da mi ni motivacija uspešna prodaja, da mi ni motivacija rezultat. Ne vam bo motivacija to, da se vi zavedate, da vas je tega strah in da delate na sebi. Da delate na sebi na ta način, da se namenoma spravite v ta strah, v to pozicijo in ne vam bo to motivacija, da ste bili tako pogumni, da ste imeli toliko samozavesti, da ste to naredili, pa ne glede na to, kaj se to zgodi. In ko vam bo to motivacija, vam bo potem tudi nagrada povezana s tem, da ste se vi dejansko spravili to narediti. Vi ste se spravili prodajati, vi ste se spravili pristopiti k punci. Rezultat nima veze. Tudi če je negativen, je dober zato, ker je pripomoril k temu, da ste se vi nekaj naučili. In to ne bo, vam bo motivacija. Učenje in to, da ste vi naredili. Kakršenkoli rezultat se zgodi, nima veze. Seveda, če bo pozitiven, bo še toliko boljši, če bo negativen, si pa samo rečete, ok, sem probil, ratujem boljši, učim se, ej, pismo, včer si nisem upal pristopati stranki, to vam pa že prodajem, a ni to dobro, napredujem, ne? In čez čas se boste tega straha znebili. Tako da samo obrnite motivator, obrnite, kaj je cilj. Naredite tako, da ne more biti negativno. Ne glede na outcome, ste vi nekaj dobrega naredili. In ko boste to razumeli, ko se boste začeli spravljati avtomatsko v cono neodobja, ne samo na tem področju, na kjerenkoli področju, boste močno zrastili. Iz osebne izkušnje vam lahko povem, da sem naredil eno stvar, ki sem se spravil močno iz cono neodobja, ki mi je bilo strah, sram, kaj si bo drugi mislil. Ne? In po tej izkušnji, sicer jaz sem to naredil, zato ker sem pričakoval rezultate za nekatere stvari. Pa teh rezultatov ni bilo, ampak sem se naučil nekaj, ki je veliko bolj vredno kot tisti rezultati. Naučil sem se glih to, da mi ni več strah, da mi ni več sram, da mi ni več marsikaj. In ta osebnostna rast je pripomogla tudi k temu, da je nastal, da nastaja ta masterclass, da je nastala knjiga. Če se jaz takrat ne bi vrgel v ogen, se nič od tega ne bi zgodil. Zato, ker se ponavadi res lepe stvari zgodijo, takrat, ko se vržeš iz cone udobja, če ustrajaš. In tudi vi, ker vas je strah prodaje, ko boste enkrat prebrodili ta strah, vas čaka nova dimenzija, ki prej niste poznali. Fokusirajte se na to, da ste dovolj pogumni, da ste stopali iz tega obdobja. Ni važno, kakšen je rezultat, vedno je pozitiven, ker si upate, ker ste pogumni. Hvala vam, gremo naprej na eno ful zabavno tematiko marketinga in se vidimo v naslednjih posnetkih. Se veste, kava na domu.si pa sandimuhelič.si. Čau, čau.